Drage gledalke in gledalci, ime mi je Danilo Šarič. Sem predsednik četrtne skupnosti Vič. V imenu sveta četrtne skupnosti Vič vas prav lepo pozdravljam v letu 2016, ko je Ljubljana evropska zelena prestolnica. Ta namen smo v četrtni skupnosti Vič posadili smreko. Zraven zgradbe četrtne skupnosti. Poimenovali smo jo smreka miroljubne aktivne koeksistence. In res, kar smo posadili v decembru lanskega leta, se vsi kazalci v naši četrtni skupnosti kažejo na dobro voljo in upadanje slabe volje. No, malo šale. Torej, sedaj si boste pa pogledali kratek film, ki ga je pripravil naš mladi študent Matic Lesjak. Hvala lepa. Ljubljana je varno, čisto, zeleno in prijazno mesto, čemur prispevajo dejanja in ravnanja prav vsakega izmed nas. Ljudje v mestni upravi in javnih podjetjih, ki delujejo pod okriljem mestne občine Ljubljana, si vsak dan prizadevajo za čim lepše okolje in kakovostno življenje prebivalk in prebivalcev našega mesta. Potrditev teh dejanj je bila tudi uvrstitev Ljubljane med 4 finaliste za naziv Zelene prestolnice Evrope za leto 2015. V letu 2016 je pa mesto Ljubljana ta zveneč naziv tudi dobila. Človek svojo aktivnostjo povzroča izpuste škodljivih snovi v zrak. Glavni viri škodljivih izpustov so promet, individualna korišča in industrija. Za izboljšanje kakovosti zraka in omejevanje učinka toplogrednih plinov storimo največ, če uporabljamo javni potniški promet, kolesarimo ali hodimo. V Ljubljani se izvajajo meritve onesnaženosti zraka na 2 merilnih mestih. Merilno mesto Ljubljana, križišče Vošnjakove ulice in Tivolske ceste, je postavljeno na prometno zelo obremenjeni lokaciji in meri predvsem prometno onesnaženost. Merilno mesto Ljubljana Bežigrad pa je postavljeno zunaj vpliva večjih lokalnih virov onesnaževanja in predstavlja razmere v širšem mestnem okolju. Neposredna vpetost termoelektrarne toplarne Ljubljana ali Tetol v urbano okolje zahteva posebno odgovornost od meščanov in odkrit odnos z javnostmi, še posebej glede vplivov na okolje. V ta namen je bil med drugim vzpostavljen poseben mobilni portal, kjer lahko zainteresirana javnost tudi preko mobilnih telefonov spremlja informacije izpustov snovi v zrak in tudi dejanski vpliv Tetol na kakovost zunanjega zraka, vključno z 48-urno napovedjo širjenja onesnaženosti zraka. V samopostrežni sistem izposoje koles bicikel, ki deluje na 36 postajah po širšem območju ljubljanskega središča, je vključenih 360 koles s 600 parkirnimi mesti. Pred prvo uporabo je potrebna spletna registracija. Letna registracija stane 3 evre. Tedenska je namenjena predvsem obiskovalcem Ljubljane, strošek prijave je 1 evro. Za vse uporabnike sistema bicikel je prva ura izposoje brezplačna. Ponovna brezplačna izposoja za 1 uro je mogoče že po 5 minutah, ko se kolo vrne na postajo kolesarskega parkirišča. Samopostrežni sistem deluje 24 ur na dan, vse dni v letu. Uporabnikom koles v sistemu bicikel je na voljo pomoč na brezplačni telefonski številki, na katero lahko sporočijo tudi informacije o morebitnih poškodbah na kolesu, da jih vzdrževalci čim prej popravijo in vrnejo v uporabo. Registrirate se pa lahko na spletni strani www.bicikel.si. Nekaj, kar mogoče niste vedeli, je, da na LPP avtobusih lahko s seboj vzamete zložljivo kolo in to ob delavnikih od 9 do 13 ure,
in od 18. ure dalje. O praznikih in vikendih pa neomejeno. Zunaj urnika o vstopu določa voznik. Zložljivo kolo ne sme presegati velikosti osebne prtljage in ne sme biti težje od 15 kg. Sistem P plus R, angliško park and ride, oziroma parkira in se peli z avtobusom, je kombinacija zasebnega in javnega prevoza. Uporabniku omogoča, da se do pomembnejših točk na obrobju mest oziroma glavnih mestnih vpadnic pripelje z osebnim vozilom, pot v središče pa nadaljuje z avtobusom. V Ljubljani in okolici deluje več P plus R linij. Na zahodnem obrobju Ljubljane na Dolgem mostu je P plus R Dolgi most, proti centru pelje avtobus številka 6. Na severnem obrobju Ljubljane pod večnamensko športno dvorano v Stožicah imamo P plus R Stožice, proti centru peljejo avtobusi številka 13, 18 in 20. Na vzhodnem obrobju Ljubljane v garažni hiši pod trgovskim centrom Hofer v Fužinah se nahaja P plus R Studenec, proti centru peljejo avtobusi številka 11 in 25 na Zaloški cesti ter številki 20 in 22 na cesti Nove Fužine. Na južnem obrobju Ljubljane imamo P plus R Barje, ki tam povezuje državno in mestno cestno mrežje. Proti centru pelje avtobus številka 9. Tudi na severnem obrobju Ljubljane imamo P plus R Ježica, ki ima tam urejenih 80 parkirnih mest. Proti centru pelje avtobus številka 11. V Vrhniki pa imamo P plus R Sinja Gorica, ki omogoča direktno povezavo z Ljubljano. Brezkontaktna pametna kartica omogoča hitro in udobno brezgotovinsko plačilo vožnje z avtobusi LPP ter brezplačno prestopanje v roku 90 minut od plačila prve vožnje. S kartico Urbana je že mogoče plačati tudi vožnjo z vzpenjačo na Ljubljanski grad, parkirnino na belih conah, parkiriščih ter storitve mestne knjižnice Ljubljana. Obstajata dve vrsti kartice Urbana. Vrednostna kartica Urbana je rumene barve, je brez imena in je prenosna. Na njo je mogoče naložiti dobro imetje v vrednosti do 50 evrov. Terminska kartica Urbana je zelene barve, izdana je na ime in ni prenosljiva. Na njo se lahko naloži različne vrste mesečnih vozovnic, ki omogočajo neomejeno število voženj na vseh linijah avtobusov LPP, v območju, za katere je mesečna vozovnica kupljena. Poleg ali na mesto mesečne vozovnice se lahko na terminsko kartico naloži tudi izbrano vrednost dobroimetja do 50 evrov in se ga uporabi za prevoz v drugih območjih conskega sistema, za prevoz dodatnih potnikov ali za plačilo drugih storitev, ki so vključene v sistem enotne mestne kartice. Če je na terminski kartici naložena veljavna mesečna vozovnica, sistem to zazna in ne trga sredstev. Če pa na kartici ni naložene veljavne in ustrezne mesečne vozovnice, samodejnost kartice odšteje vrednost vožnje, ki je 1,20 evra. Kartica Urbana je trajna, dobroimetje na njej ne zastari. Vsem, ki težje hodijo, je dostop do vseh pomembnejših ciljev v mestni ekološki coni zagotovljen s tremi vozili na električni pogon. Kavalirje lahko ustavimo tudi med vožnjo. Kavalir 1 in Kavalir 2 vozita od 1. aprila do 31. oktobra, Kavalir 3 pa vozi poleti po redni trasi. V hladnem obdobju, ko druge dva kavalirja počivata, pa nas lahko zapelje tudi po želji oziroma na klic. Kavalirji lahko peljejo do 5 potnikov hkrati. Vožnja je brezplačna. Okoli 1. novembra se pa vsi trije kavalirji za nekaj dni preselijo na območje Žal. To so območja varovanja kakovosti podzemne vode v vodonosnikih. Na območju mestne občine Ljubljana se nahajata vodovarstveno območje Ljubljanskega polja in vodovarstveno območje Ljubljanskega barja z okolico.
Priključitev stavb na javni sistem oskrbe s pitno vodo je obvezna povsod, kjer je ta na voljo. Prebivalcem mesta Ljubljane in bližnjih primestnih naselij se s pitno vodo oskrbujejo iz centralnega vodovodnega sistema, nekatera manjša naselja v okolici mesta, ki so od osrednjega dela in s tem tudi črpališč centralnega sistema preveč oddaljeni ali pa ležijo mnogo više od črpališč centralnega sistema, se oskrbujejo s pitno vodo iz lokalnih vodovodnih sistemov. Vodni vir centralnega vodovodnega sistema so prodni vodonosniki Ljubljanskega polja in Barja, kjer se podzemna voda izkorišča v petih vodarnah. In to so Kleče, Hrastje, Jarški prod, Šentvid in Brest. Lokalni vodovodni sistemi se napajajo iz lastnih lokalnih vodnih virov, to so podzemne vode zajete v obliki izvirov ali vodnjakov v razpoklinskih vodonosnikih. Meje ljubljanskega vodovodnega omrežja segajo na severu do Mednega in Tacna, na zahodu do Brezovice in Nanjih goric, na jugu do Iga in Škofljice, na vzhodu Sadinje vasi, Sostrega, Kašlja in Zaloga, ter na severovzhodu vse do Dolskega in Senožet. Dolžina omrežja, s katerim se oskrbuje nad 315 tisoč prebivalcev, meri več kot 1100 kilometrov. Voda se na poti iz črpališč do uporabnikov zadržuje v omrežju le nekaj ur. Sedaj pa na Ljubljanici pluje več turističnih ladjic, kot so na primer turistična ladjica Lea, Emonca, Emona 2, Ljubljanica in Ljubljana, katere vas popeljejo po reki in povejo kaj o zgodovini Ljubljane iz čisto druge perspektive, kot ste jo morda navajeni. Tla so zelo kompleksen, variabilen in živ medij. Opravljajo številne funkcije, kot so pridelava hrane, proizvodnja biomase, filtracija in transformacija številnih snovi, vključeno z vodo in ogljikom. So tudi bivalni prostor in mineralna surovina. Omogoča pa tudi številne človeške dejavnosti. Gre za upravljanje kmetijske dejavnosti na način, ki upošteva naravne danosti kmetijskega prostora, omogoča dobro gospodarjenje s kmetijsko zemljo in z reprodukcijskim materialom. Dobra kmetijska praksa je takšna, da ohranja naravno rodovitnost kmetijske zemlje in da preprečuje obremenjenost okolja s pretirano uporabo mineralnih in organskih gnojil, strupov ali fitofarmacevtskih sredstev. S tem se pridelajo rastline ali rastlinski proizvodi namenjeni za živila, ki vsebujejo najnižjo možno količino ostankov fitofarmacevtskih sredstev. Vrtičkarstvo je dejavnost, ki ima več namenov in ima tako ekonomski, kakor tudi socialni potencial. Njen primarni namen je pridelovanje vrtnin za lastne potrebe, na ravni mesta pa gre za pomemben dejavnik povečevanja stopnje samooskrbe. Pridelovanje hrane na manjših površinah je tudi izredno pomembna povezovalna dejavnost z močnim potencialom medgeneracijskega sodelovanja, povečevanja socialne vključenosti in dobrodošla alternativa za socialno šibke prebivalce mesta. Ljubljanski regijski center za ravnanje z odpadki ali RCRO Ljubljana je največji projekt področja okolja v državi, delovati je začel konec leta 2015 in skrbi za odpadke tretjine Slovenije. Regijski center sestavljajo razširjeno odlagališče, čistilna naprava za izcedne vode in objekti za predelavo odpadkov. Novo odlagalno polje je v uporabi od leta 2009, čistilna naprava za izcedne vode obratuje od leta 2011, gradnja objektov za mehansko-biološko obdelavo odpadkov, ki je bila najzahtevnejši del projekta, pa je bila končana konec leta 2015. Ključni del regijskega centra so trije objekti, v katerih poteka mehansko-biološka obdelava odpadkov. V teh objektih se obdelujeta dve vrsti odpadkov,
ločeno zbiranje biološki odpadki in preostanek mešanih komunalnih odpadkov. Časovnica RCERO Ljubljana predvideva poskusno obratovanje v letu 2016 in garancijsko obdobje v letu 2017, z januarjem 2018 pa bo projekt RCERO Ljubljana zaključen. Ravnanje z odpadki je zbiranje, prevoz, predelava in odstranjevanje odpadkov, vključno z nadzorom nad takimi postopki in dejavnostmi po prenehanju obratovanja naprav za odstranjevanje. V Ljubljani to izvaja javno podjetje Snaga. Zbiranje odpadkov poteka na individualnih in skupnih zbirnih mestih, zbiralnicah in zbirnih centrih. Stanovalci več stanovanjskih hiš in blokov uporabljajo skupne zabojnike za preostanek odpadkov, za biološke odpadke, za embalažo in za papir. Temu se reče skupno zbirno mesto. Tisti, ki živijo v hišah, imajo za omejene odpadke običajno samostojne zabojnike. Tem se reče individualno zbiralno mesto. Zbiralnice ali ekootoki za ločeno zbiranje odpadkov so namenjene vsem uporabnikom, ki želijo odložiti ločeno zbrane odpadke. Praviloma stojijo na stalnem zbirno-prevzemnem mestu na javni površini, sestavljene pa so iz zabojnikov za zbiranje embalaže, papirja in stekla. V središču Ljubljane so običajne zabojnike za odpadke nadomestili s podzemnimi zbiralnicami. V mestni občini Ljubljana in pri mestnih občinah deluje 7 zbirnih centrov. Stalni je na Barju ter začasni na Brezovici, v Vodicah, Medvodah in Velikih Laščah ter na Igu in na Škofljici. Zbirni center je posebej urejen, pokrit ograjen prostor, namenjen ločenemu zbiranju različnih vrst odpadkov. Zbirni center Barje je namenjen občanom vseh občin, v katerih Snaga izvaja svoje storitve, zbirni centri v primestnih občinah pa samo prebivalcem posamezne občine. Na Jakšičevi ulici za Bežigradom od junija 2011 deluje smetomat, poseben zabojnik z integrirano stiskalnico, namenjen zbiranju preostanka mešanih komunalnih odpadkov. Smetomat je v celoti nadomestil obstoječe zabojnike, za preostanek odpadkov, za odlaganje pa je potrebna posebna identifikacijska kartica. Na lokacijah, kjer ni smetomata, je pa postavljeno 5 zabojnikov in vsak s svojim ločevalnim namenom. V zabojnik z modrim pokrovom odlagamo časopise, revije, zvezke, knjige, prospekte, kataloge, pisemske ovojnice, pisarniški papir, papirnate nakupovalne vrečke, kartonsko embalažo in lepenko. V zabojnike z rumenim pokrovom odlagamo plastenke pijač in živil, plastenke čistil in pralnih sredstev, pločevinke živil in pijač, votlo embalažo od mleka ali sokov, plastično embalažo šamponov, zobnih past in podobno. V zabojnike z zelenim pokrovom odlagamo steklenice živil in pijač, stekleno embalažo zdravil in kozmetike, kozarce vloženih živil in drugo steklenino. V rjave zabojnike odlagamo kuhinjske odpadke, kot so na primer zelenjavni odpadki, olupki in ostanki sadja, kavno usedlino, kavne filtre in čajne vrečke, netekoče ostanke hrane, jajčne lupine, pokvarjene prehranske izdelke, papirnate vrečke in robčke. V črne ali sive zabojnike odlagamo plenice, ohlajen pepel, tkanine, usnje, vrečke iz sesalnika, mačji pesek, kasete, filme, fotografije, keramiko, porcelan, žarnice in podobno. Živeti v skladu z naravo pomeni, da si človek, ki uživa v naravi in jo spoštuje. Spoštovanje pa pokažemo tako, da ne smetimo in uničujemo naravo. Tega se dobro zavedajo taborniki in tudi sami veliko pripomorejo k čistoči in lepoti narave. V Ljubljani je veliko taborniških rodov, eden izmed največjih je rod močirski tulipan iz Viča. Tam se učijo preživetja v naravi, prvo pomoč, orientacijo in podobno.
Smo društvo tabornikov, ki deluje na širšem območju zahodnega dela Ljubljane in pokrivamo osnovne šole Vič, Bičevje in Vrhovci, k nam pa prihajajo tudi otroci z ostalih ljubljanskih šol, naprimer Brezovica, Loga, Dragomerja in celo Horjula. Z našim programom želimo slediti vzgojno-izobraževalnim smernicam, ki jih je pred več kot 100 leti postavil Lord Baden-Powell, ki je ustanovitelj taborništva. In te smernice kažejo k temu, da mladim pomagamo doseči njihov poln potencial in se razvijajo v odgovorne odrasle ljudi. Mlade spodbujamo k temu, da bi postali čim bolj samostojni, znali živeti v tem svetu, ki se tako hitro spreminja, s spoštovanjem do sebe, drugih in okolja. Mladim želimo pokazati zdrav in drugačen način preživljanja prostega časa, ki se večinoma dogaja v naravi. Ravno s tem razlogom, poleg tedenskih sestankov, pripravimo tudi različne mesečne akcije in izlete med zimskimi počitnicami zimovanja in med poletnimi počitnicami 10-dnevne tabore. Poleg vseh akcij, izletov, zimovanj, taborov, smo tudi zelo aktivni na mednarodnih taborih. V letu 2014 se je 51 tabornikov iz rodu Močvirski tulipan odpravilo na 10-dnevni mednarodni tabor Čembori, ki je potekal v Angliji. Odpravili smo se pa z avtobusom, kar je pot zelo podaljšalo, ampak je bila toliko bolj zabavna, saj smo se ustavili v Parizu in tam imeli orientacijo in v Londonu, kjer smo si ogledali veliko znamenitosti. Na samem taboru pa je bilo približno 6000 tabornikov iz vsega sveta in smo naredili veliko novih prijateljev, s katerimi se še danes pogosto slišimo. Organizirali so tudi zabavni večer Čembori ima talent, na katerem smo taborniki iz Slovenije pripravili plesno točko in jo naučili celotni publiki. Za tabornika je zelo pomembno tudi zmagali, na kar smo še danes ponosni. Katerim korakom in pravilom mora slediti. Najprej najde vodo, katero po potrebi prekuha. Nato raziskuje okolico in morda najde kako žitno rastlino. Kot je na primer rman, ki raste na skoraj vseh travnikih in ima lepe bele cvetove in je zelo aromatičen. Lahko se ga uporabi za čaj, njegove liste pa uporabimo za kako solato. Ali pa regačica, ki raste zgodaj spomladi in njene mlade liste seje v solati, večje liste pa uporabljajo kot začimbe. Ko se pa začne mračiti, pa mora imeti postavljen bivak, ki je improviziran, seveda odvisen od okolice, prostor za spanje, ki mora biti pokrit iz vseh strani. Naslednje jutro pa gre nazaj k reki, pri kateri je dobil vodo in svojo pot nadaljuje v smeri toka, dokler ne opazi znakov civilizacije. Druge metode orientiranja pa so zvezdo Severnico, ki se nahaja na skrajnem koncu ročaja malega voza, z natančnim opazovanjem poti sonca iz vzhoda proti zahodu, pobočja mravlišč so proti jugu položnejša, saj tako prejemajo več toplote, razmiki med letnicami na štorijih so proti severu manjša kot proti jugu. Četrtna skupnost Vič se nahaja na zahodnem obrobju Ljubljane. V letu 2015 je štela okoli 13.970 prebivalcev. Najnovejši dosežki četrtne skupnosti Vič pa so. Po večjih letih so uspeli podaljšati linijo 1D ljubljanskega potniškega prometa. Avtobusi linije 1D so vse bolj polni, zato si bojo prizadevali, da bo linija obstala in obratovala tudi med vikendi in prazniki. Javni stanovanjski sklad Mestne občine Ljubljana je pričel z gradnjo stanovanj na območju Dolgega mosta za progo. Po 14 letih je po temeljiti obnovi zopet začelo delovati kopališče Kolezija. 15.9.2015 je bila otvoritev parkirišča P+R na Dolgem mostu. Na prenovljenem parkirišču je sedaj na voljo 371 parkirnih mest. 27.11.2015 je bilo odprtje gimnastičnega centra Ljubljana. Iz vseh teh dosežkov lahko razberemo, da je četrtna skupnost Vič postala okoliš, kateremu lahko rečemo dom.
Živeti v Ljubljani danes pomeni nekaj lepega za vse prebivalce mesta, še posebej za nas mlade, ki se učimo in se bomo trudili ohraniti urejeno in predvsem zeleno mesto. Če si pogledamo, kakšna je bila Ljubljana včasih in kakšna je danes, vidimo, za koliko je kot zeleno in čisto mesto napredovalo in na koncu pridobila naslov Zelena prestolnica Evrope 2016.